Marko Vrbnak je specialist psihiatrije, ki je zaposlen na Univerzitetni psihiatrični kliniki Ljubljana Polje na Centru za klinično psihiatrijo. In dr. Vrbnjak bo danes odprl zanimivo polje duševnih motenj, za katere se zdi, kot da se lahko širijo preko odnosov. Ja, lep pozdrav. Mene zanima samo, ali lahko vidite, šeramo screen? Kar dajte, ja. Zdaj ga še ne vidimo. Aha. Da, ok. Evo, tako. Zdaj ga pa že vidite, ne? Tako, super. Ok. Torej, lep pozdrav vsem. Hvala lepa za povabilo na ta teden možganov, na katerem seveda govorimo o možganih, ne? Tem edinstvenem organu, ne, ki v bistvu je sposoben načrtovati, razmišljati, komunicirati. Edinstven je pa posebej v tem, ker v bistvu razmišlja tudi o samem sebi, o svoji lastni strukturi, samega sebe preučuje in v tem trenutku v bistvu, ne, razmišlja o samem sebi. In v tem trenutku, ne, naši možgani v bistvu vstopajo v interakcijo izmenjave informacij, kar je resnično edinstveno in dan danes še vedno preučujemo, ne, kako možgani to zmorejo. Vedno ni bilo tako, ne? Nekje približno 100 tisoč let nazaj je prišlo do nečesa, če mora bi mi danes v tehnološkem smislu bi rekli, kakšni inženiri, ne? Technological disruption. Ne? Prišlo je do nekega tehnološkega preboja v uporabi orodij v primerjavi med vrsto homo sapiens, torej nami, ne? Mislečnim človekom, ne, in drugimi hominidi, ne, ki so tudi uporabljali že orodje. Ne, in takrat je pri naše vrste prišlo do v bistvu nekega preboja v razvoju sofisticiranega orodja, širjenja uporabe ognja, kompleksnejših zaklonišč, ne, oziroma bivališč, ne, in do razvoja v bistvu jezika kot enega kompleksnega sporazumevanja, kar naj bi nam prineslo to, ta napredek v evoluciji, ne, oziroma prednost v evoluciji. Zdaj, tisti, ki pač bomo rekli biološki, ne, antropologi oziroma neurobiologi, ne, ki se s tem ukvarjajo, ne, kar velik del krivde za to, no, nekako pripisujejo v bistvu naši sposobnosti oziroma sposobnosti naših možganov za, da vsebujejo tako imenovane zrcalne nevrone v večjem oziroma bolj evolvirani obliki kot pri drugih primatih oziroma takrat hominidih. Kaj so zrcalni nevroni? Ne? Zrcalni nevroni so fascinantni nevronski preletež oziroma nevronska mreža, ki je bila najprej odkrita pri makakih, pri vrsti opic, torej, in je v osnovi predstavljala v bistvu sposobnost nekega bitja, da z opazovanjem motorične aktivnosti drugega bitja v bistvu elucira oziroma se v njenih nevronskih mrežah prožijo, predvsem motoričnih, torej prožijo podobni vzorci proženja, kako imitirajo v bistvu motorično nalogo tega, ki ga opazuje. Ta lastnost, ne, je omogočila v bistvu najprej primatom, potem pa nam, da v bistvu praktično motorično beremo dejanje neke drugega bitja, ne, in ga torej s tem imitiramo, ne, torej dobesedno motorično se izvede ta vzorec, ne, aktivacije nevronske, ne, tudi emulira, ker ga z pogledom samo, brez da bi tudi pač mi opravljali to delo, samo aktivirajo te nevronske mreže, ne, in ti nevroni, ne, še vedno zaenkrat govorimo o motoričnih nevronih, ne, v višjih, torej tisto, kar je pa pri človeku postajalo vedno bolj značilno, ne, in kar je seveda se pojavljalo z razvojem njegovega prefrontalnega, torej frontalnega režnja, ne, čelnega režnja, ne, ki je pri nas pač resnično dobro razvito v primerjavi z drugimi hominidi, ne, je pa prišlo do sposobnosti simulacije, ne, torej da v bistvu
ne izvedemo te motorične naloge, temveč jo zgolj obdelamo, kakor da jo bi, in celo predvidevanje in načrtovanja te aktivnosti. Ne. S tem je v bistvu človek pridobil sposobnost branja drugih in tudi branja v bodočnosti. Ne. Nekako napovedovanje bodočnosti, predvidevanja nekih dogodkov, kar je seveda v evoluciji pomenilo veliko, veliko prednost. Na nek način, ne, nekaj, recimo, kar drugi sesalci recimo ne zmorejo, ne, recimo, mi zmoremo transgeneracijsko ali pa horizontalno v isti družini celo, recimo, naučiti se neke veščine igranje klavira, recimo. Ne. Skratka, evolucija sama se v tem trenutku, ko se je to zgodilo, ne, bi so iz tako zvane darvinistične oblike, ne, ki traja 100.000 let, da se, ali pa milijone, da se naključna mutacija spremeni, nekaj spremenila v tak, neke vrste lamarkistično. Ne. In ti centri oziroma regije, ki vidite na tem slajdu, ne, so nekako udeleženi v te regije, ki jih danes pri človeku prištevamo k tako imenovanim nevronskim mrežam, podobnim zrcalnim nevronom. Ne. Stvar ni stala samo pri tem. Ne. Ljudje smo socialno bitje. Ne. Skratka, razvijeli smo tudi družbo. In pri nas, torej tem zrcalnim nevronom podobnim mrežam, pripisujemo tudi dodaten sistem, ki je omogočil še eno čudovito stvar. In to je, da z opazovanjem svojega sočloveka v bistvu preberemo in začutimo njegovo čustvo, njegovo razpoloženje, kaj on čuti. Beremo dobesedno njegove misli in se na tak način lahko povežemo, socializiramo. Z uporabo, in to je v bistvu v osnovi empatija, ne? Čutiti in deliti veselje nekoga, ki ga vidim. Ne? In ko vidim nekoga trpeti, tudi jaz na nek način trpim za njim. Ne? In više kortikalne funkcije so nam omogočile, v bistvu, da potem tudi predvidevamo to trpljenje, ne? In ga potem predvidimo tudi lahko, kako ga olajšati, kako mu pomagati. Ne? Ali pa v slovenskem primeru, ne, kako ošpičiti kakšno sosedo, ki se je kuponoval avto, ker je tudi fušija verjetno del tega. Ne? Kakorkoli, sistem, ne, ti sistemi nevronskih mrež, ki omogočajo v bistvu komunikacijo z opazovanjem, so se integrirali tudi z našim kompleksnim razmišljanjem, jezikom, ne, in z emulacijo in simulacijo, kot smo jo prej omenili, torej to sposobnost so tudi prefrontalnega korteksa, ne, ki se vključuje, v bistvu smo dobili sposobnost, da recimo ob branju poezije začutimo bolečino poeta, ki je opisoval izgubo ljubljene osebe, ali pa recimo začutimo globoko čustva, ko gledamo kakšno čudovito umetnino. Ne. Ljudje se s pomočjo teh nevronskih mrež v svoje okolje, v svojo družbo integriramo v bistvu od svojega otroštva, najprej z res čisto imitacijo, potem pa vedno kompleksneje z integracijo v bistvu se inštaliramo v simbolni okvir naše družbe, hkrati se pa nenehno učimo v bistvu fizikalnih lastnosti našega okolja, našega življenja, tega našega sveta. Nihče, mislim, da med nami skoraj ni imel obdobja, ko se v otroštvu ni poskušal, niko ni v otroštvu, ni poskušal recimo premakniti kakšnega svinčnika z mislimi in tako naprej. No, to je bila inštalacija v fizikalne okvire. Ne? In ta inštalacija v to naše okolje se pravzaprav nikoli ne neha. Seveda ne, te prednosti v evoluciji so imele tudi svojo temnejšo plat in so prinesle tudi neke posebnosti. Ne. V 18. stoletju je po izidu isto romana Goethejevega, ne, Trpljenje mladega Werterja, prišlo do nenavadnega fenomena. Naenkrat so po celotni Evropi začeli opažati, da so mladi moški istih let tega junaka, ta junak drugače, zgodba junaka je pač ta, da v tragični ljubezni izgubi možnost, da bi ostal oziroma bil zaljubljeno osebo in potem tudi samomor. No? In ti mladi moški so naenkrat kar
po celotni Evropi imitirali oblačenje tega mladega junaka, obiskovali podobne kraje in takrat so poročali, da naj bi se tudi povečalo število samomorov na enak način, kot je opisal, kot je Goethe opisal v tem romanu. Ta efekt je, kljub temu, da je danes precej zgodovinsko do določenih merov sporaven, je ta efekt bil dovolj močan, da se ga vsaj v dveh področjih, nekdanje področje današnje Italije in področju Danske, prepovedali v tistem času. Dan danes je pa zaslužil pač ta efekt in se mu, reče se mu torej Werterjev efekt. Ne? In predstavlja nekakaj samomor kot imitacijo. Ne? Zdaj, v modernem smislu je ponavadi pripisan predvsem široki publiciteti ali pa načinu poročanja o samomoru ali samomorih, predvsem kakšnih slavnih oseb, ki so vplivne slavne in jih veliko ljudi spremlja, na manj primeren način senzacionalističen, z detajli o načinu, o krajih, ter recimo dajanje vtisa o neki epidemiji samomoru. Ne? Žrtve so ponavadi iste rase, spola in starosti kot ta oseba, ne? Vendar pa je hkrati pri njih pojavnost predhodne duševne motnje precej visoka. Dej, mehanizmov je tukaj predlaganih več, vendar se trenutno večina teh podatkov konvergira v smer, da gre le za imitacijo, da naj bi ti ljudje, torej te osebe bile bolj ranljive zaradi neke predhodne težave. Ta dogodek pa jim nekako predstavi možnost, kako lahko svojo težavo nekako odpelje oziroma kako to narediti in se potem zato dejansko tudi takrat odločijo. Werterjev ni se samo črno, ne? Werterjev efekt ima tudi svoj nasprotni efekt. To je tako imenovani Papagenov efekt, za katerega ve precej manj ljudi, imenovanje po liku iz Morstedtove čarobne piščali. To je en lik, ki je tak precej pisan, no, precej tak zemljski lik, ki si zelo želi tudi družice, ne, ki pa je ne more doseči in da v nekem trenutku potem poskuša tudi napraviti samomor, vendar takrat se pojavijo v bližini trije fantje oziroma trije duhovi, no, odvisno je kakšna edicija, in ti lefantje mu rečejo, lej Papageno, ne, zakaj bi delal samomor, ne, imamo vendar še te druge možnosti, ne, v primeru te neke magične zvončke, ne, dej poskuši še s tem, ne, in Papageno reče, no, mogoče pa res bi poskusil še drugače in preživi in je na koncu seveda v čarobni piščali nagrajen tudi on z to družico, ki ga potem vendarle ljubi. Ne? No in ta učinek je v osnovi nekako ravno tak. Ne? V medijih predstavlja primerno poročanje o nekih razrešitvah konfliktnih situacij, ki bi lahko vodile v samomor, ne? In predstavlja skozi to neke predstavljanje alternativnih rešitev oziroma problem solvinga. Ne? In je ta učinek morda podcenjen. Za vse tiste, ki vas zanima kaj takega globlje, predlagam morda, ali pa ste mogoče ranljivi, predlagam ogled serije Kom lieber tot, ki je bila zelo, zelo pozdravljena in nagrajena v Nemčiji. Gospod Stefan Lange je oseba, ki je v več kot 60 epizodah opisala svoje lastno trpljenje in spopadanje z svojo samomorilnostjo. In danes velja kot en res dober primer Papagenovega efekta. Ta serija je potem pridobila, on govori o tem, kako je premagal, kako je doživljal praktično na nek način psihoterapija online, posneta na YouTube kanalu. Avtori in on sam so prejeli številna pohvale in pisma ljudi, ki so se zahvalili, da so zaradi ogleda tega preživeli in živijo danes kvalitetno življenje. Ti koncepti v Sloveniji nam niso tuji in že 10 let, mislim, da je pred 10 leti išla tale brošura, spregovorimo samo o in medijih, tisti morda novinari, ki spremljate tale kanal, ga pa verjetno poznate in v bistvu se ta brošura pravzaprav je del novinarskega kodeksa v Sloveniji in seveda zajema tudi oba ta
efekta, kar je seveda videti tudi v večini našega poročanja. Kaj pa duševne motnje, ki jih nekako ocenjujemo kot globlje, kot tiste resnejše, tiste, ki najbolj prizadenejo človekovo bistvo, spremenijo njegovo dojemanje realnosti, kaj pa recimo psihoza, ne? Ali bi se pa te motnje lahko morda prenesle, ne? Danes predvsem motnje, kot so schizofrenija, schizoafektivna motnja, pač ocenjujemo, mislim, poznamo oziroma zelo dobro poznamo kot v bistvu motnje, ki so povezane z nevrorazvojno komponento, ki je posledica genetske variacije. Pri teh ljudeh gre za drugačno zorenje nevronskih mrež, ki pripeljejo v bistvu v določenem trenutku do tega, da pač nevronske mreže procesirajo informacije v taki obliki, da dodeljujejo pretirano emocionalno pozornost določenim dogodkom in jih potem vzročno povezujejo. In potem lahko nekdo ima občutek, da so določeni avtomobili tam zaradi njega in iz tega se potem izpeljuje ogromno psihopatoloških fenomenov, ki jih mi klasificiramo v domene psihopatologije. Zdaj, seveda, če pogledamo takole, ne, jasno je, da takšne motnje ne moremo niti dodedovati v osnovi, ki gre za 150 genov celo v raznih kombinacijah, ne, pravzaprav je sicer dedna, vendar se ni dedna bolezen, je genetsko pogojena. Ne. In seveda se ne moremo nalesti, ne, kako bi se vendar to preneslo. Ali pač, ne, obstaja namreč ena izmed oblik psihoze, ki rečemo deljena psihoza, je zelo, zelo, zelo redka oblika, ne, kjer je en, ponavadi sta v njej vključene seveda dve, torej psihoza oziroma norost, ne, folij, v dvoje. V tej psihozi je ta oseba, ki ima, mora biti vsaj ena oseba, torej, ki je neurobiološko pogojena k psihotični motnji, ki smo jih prej opisovali, druga pa ne. In ta oseba, ki je pač psihotična, ne, je dominantna v tem odnosu. Ne. Še en pogoj je, ne, da ta oseba, torej druga je mora biti podrejena, ta je dominantna, in ta oseba v bistvu obe zapre v nekakšen informacijski mehurček, ne, tako da pač ju socialno izolira. Ta druga oseba ponavadi potem sledi tem idejam in ta dominanta psihotična oseba prevzame vlogo filtra pomena, dogodkov, vrednot in ciljev za to drugo osebo v življenju. To podrejeno osebo potem inštalira v svoj simbolični okvir psihoze in potem ta podrejena oseba dejansko prevzame ta simbolni okvir, mehaniko razmišljena o realnosti sveta in skupaj ga potem v tem informacijskem mehurčku, ne, družno nadgrajujeta. Ne. To je res redka diagnoza, ki jo redko srečamo, vedno v kombinaciji dveh oseb, oziroma včasih tudi nekaj večjih, no, so pa vedno vsebine psihotičnega doživljanja podobne ali identične, jih je na začetku zelo težko ločiti. Ne. Diagnoza pa postavimo vedno, kadar ne moramo neke druge diagnoze postaviti, ki bi bolje opisovala nastanek take situacije. Ne. Zdravljenje, ne, seveda najprej je pomembno, da se ta informacijski mehurček, oziroma ta socialna izolacija obeh teh oseb prekine in takrat tista oseba, pač, ki je podrejena, pač v enem normalnem okolju, lahko tudi psihoterapevtskem, terapevtskem, ne, pač nekako ponovno prevzame brez potrebe po farmakoterapiji, nujno nekako nadaljuje svojim življenjem, oseba seveda, ki ima pa nevrobiološko podstat oziroma psihozo pa potrebuje psihofarmako terapevtske intervencije in potem tudi seveda druge naprej. Zdaj, v letu 2011 je Eli Pariser predstavil eno zelo zanimivo predavanje, ki ga v bistvu na TED Talku, ki ga predlagam vsem, in sicer o tako imenovanih informacijskih mehurčkih, ki jih dan danes za nas predstavljajo naši
algoritmi internetnih brskalnikov in socialnih omrežij. Izkazalo se je, da pač socialna omrežja v tendenci, da bi nam čim bolj ugajala, poskušajo v bistvu optimizirati, študirati uporabnika na tak način, da poskušajo opazovati, kateri kliki so bolj relevantni in potem editirati tiste informacije, ki naj bi nas zanimale, stran od tistih, ki naj bi bile za nas manj pomembne. Rezultat je, da se skozi uporabo teh algoritmov, ki se nas naučijo, v bistvu znajdemo v nekem informacijskem mehurčku, ki je v bistvu prilagodjen nam, vendar nas hkrati tudi omejuje in nam v bistvu ne dovoljuje, da bi se srečevali z drugimi vsebinami. In kar je najhuje, mi tega niti ne opazimo, zaradi tega, ker se vedno znajdemo, opazimo to morda šele takrat, ko gremo na ko se mogoče uporabimo računalnik koga drugega, potipkamo svoj search line, pa vidimo, da dobimo druge rezultate. In v bistvu na nek način je predstavil možnost, da takšen informacijski mehurček lahko predstavljal nekoliko podobne mehanizme, kot smo jih ravno kar opisali. Ne? Vendar pač ljudje živimo, kot smo živeli že tisoče let predtem, se posrečujemo, se pogovarjamo, med sabo razpravljamo o dogodkih in izmenjujemo mnenja, se srečujemo z nasprotnimi mnenji in seveda nismo omejeni samo z našimi algoritmi, s katerimi se srečujemo. Do lanskega leta, ne, ko je pa v svetu zavladalo tole. Tale mali virus, ne, ki je pa dosegel kaj, ne? Varovanje pred njim, ne? Nas je na nek način pognalo v uporabo druge vrste mehurčka, socialnega distanciranja. In mehurčki so danes neke vrste tagline, ne? Vse posod. In v bistvu ti informacijski mehurčki iskalnikov na nek način so postali naš sedanjik, ne? Dejansko fizično se je naš svet skrčil na to, kar nam naši algoritmi omogočajo in naš pogled na svet, sposobnost, da se z drugimi ljudmi povezujemo in z njimi izmenjujemo mnenja, se je zmanjšal. V naslednjih letih bo verjetno še veliko raziskav opravljenih na to temo, vendar se že zdaj kaže, da bomo verjetno precej imeli opravka s tem, da so se naša mnenja zelo radikalizirala skozi to informacijsko omejenost, na nek način podobno folijo del, ne, kjer pač ti, ker se pač srečujemo vedno z ljudmi, ki imajo enaka mnenja. In v osnovi morda je to eden izmed pomembnih mehanizmov za, bomo rekli, tudi hkrati epidemijo radikalnih mnenj, za epidemijo takozvanih teorij zarote in nečesa, čemer danes govorijo, da novi svetovni nered. Hvala lepa. Najlepša hvala, dr. Vrbnjak. To je bilo izredno zanimivo predavanje. Z mano se strinjajo tudi komentatorji. Drugo vprašanje ni vprašanje, ampak je komentar odlično predavanje, tako da veste. Kar se tiče vprašanj, jaz bom kar zastavila prvega in sicer, ali je možno, da se pri folija D to prenese na več oseb, da postane cela mreža ljudi? Taki primeri so bili v literaturi opisani, zato je tudi nekaj imen, pač uradno ime, seveda danes v klasifikaciji ni več folie AD, ampak je v bistvu shared psychosis, pa shared delusional disorder, ne? Čeprav moderna klasifikacija celo tudi teže ukinja in v francoščini so takrat upravili seveda tudi folie à trois, à quatre, ne? Torej v troje, v četvero, tako da so seveda določene skupine v zgodovini tudi obstaja, da, ki so delile, ki jih je vodila ena oseba tako dominantna. Zdaj, tukaj bi zelo lahko, ampak tukaj že gremo malo špekulativne vode, če se pogovarjamo recimo o kakšnih kultih in tako naprej. Ne.
No, to je ravno naše naslednje, mislim, pač naslednje vprašanje naših gledalcev. In sicer, ali bi lahko neke ekstremne kultne skupine povezali s psihotičnim stanjem? Torej, mislim, mehanizmi obstajajo, ki bi bili mogoči, vendar so verjetno ti mehanizmi zelo, zelo vezani, torej na nevronske mreže, na imitacijo, na podrejanje. Zdaj, ali so te ljudje, ti ljudje, ki so jih vodili, bili dejansko psihotični, ne? Bi pa morali ocenjevati glede na specifično skupino kult, ne? In specifično vsebino. Recimo, če se spomnimo, recimo jaz bi zelo pomislil na, če se spomnite tega prihoda kometa in masovnega samomora članov kulta, ki je bil Hale Bob, mislim, da, če se ne motim, ne, je veliko, veliko, veliko teh, bomo rekli, postmortem forenziko razmišljali o tem, ali bi ta vodja lahko bil psihotičen. Vsekakor vsebina je bila dovolj nenavadna, pa praktično ne vem, če je katerikoli član tega kulta preživel. Ne. Je na nek način združevalo oboje hrati, tako ne so naredili masovni samomor. Zdaj, za druge, recimo, vem, da je tle ime Charles Manson hitro na liniji, tam je šlo pa verjetno za osebnost, no seveda na patologijo gospod človeka, no, ki je tako zadominiral, zdaj, ali gre pa za psihozo, kot pravim, posamezna osebina je tista, iz osebin lahko ugotovimo, ne, sklepamo na to. No. Se pravi, vsako posamezno bi bilo treba pač obravnavati, ne? Ok, potem to tudi odgovori na eno od vprašanj, kje je meja med blodnjo in verjetjem v teorijo zarote, verjetno spet nekje tukaj, odvisno od primera ali kako. Ja, jaz sicer, to je odlično vprašanje sicer. To je v bistvu odlično vprašanje, ki ga jaz ponavadi dam študentom, ki se srečam s psihiatrijo, ne? In v osnovi je malo prekompleksno, teorija zarote je v osnovi socializirano vedenje in inštaliranje v ene vrednote, ravno to ljudi, s katerimi debatiraš in z njimi ne uspeš, v bistvu se sreča z nasprotnimi mnenji oziroma jih oceni. Oziroma je ena taka oblika razmišljanja. Ni pa nekaj, kar se spontano razvije. Blodnjava osebina je ponavadi edinstvena človeku, ki jo doživi. In je posledica v bistvu njegovih lastnih življenjskih izkušenj in se iz tega, iz teh nevronskih mrež, ki procesirajo podatke v živo, v tistem trenutku v bistvu gradi. Ker mogoče to najbližje preprost odgovor, za več bi morali pa imeti res nično več časa, je pa res pomembno vprašanje. In zelo, zelo veliko dobrih odgovorov, zakaj vemo, kdaj gre za psihozo in kdaj gre za teorijo zarote, ljudi, ki pač v to verjamejo, so popolnoma normalni. Hvala vam. Še eno vprašanje bi vam zastavila in sicer, se lahko tudi druge psihopatologije tako širijo, recimo anksioznost ali depresija? Dobro vprašanje. Depresija vedno vpliva v odnosih na člane družine, na ljudi, ki se skupaj seveda delijo z osebo. Recimo anksioznost ima pa sploh, ker smo ravno pač o mirror nevronih govorili oziroma o teh podobnih nevronskih mrežah, ne? Je lep primer ljudi, ki doživijo panični napad, recimo, ne, ali pa postanejo anksiozni, ne, in se začnejo potiti in so prestrašeni, in če je okoli njih, so okoli njih ljudje, ne, ki postanejo enako prestrašeni, te snobni, ker pač to delijo, ne, ker vidijo to osebo, ki reče, jo, ne morem dihati, morda imam napad tesnobe, morda imam, mi bo srce odpovedalo, ne? Če so v prisotnosti ljudi, ki bodo to reflektirali, ki pač ne vejo, kaj se dogaja, ne? Se bo ta komponenta dejansko prenesla nazaj. Ne? Torej oseba, ki to doživlja tesnobo, bo videla druge ljudi, ki so tudi prestrašeni in je bo to dejansko bo pojačalo to njeno anksioznost in dejansko morda celo pognalo panični napad. Če se to recimo ne bo zgodilo, ne?
se pa morda tudi pri tej osebi to ne bo zgodilo. Tako da, da, seveda. Hvala. Zdaj, glede na to, da imamo še malo časa, če se strinjate, bi vas še nekaj vprašala. In sicer mislim, da to izvira iz vašega opisa predavanja. Eno vprašanje je, kakšno povezavo ima folija D z inceli, če bi želeli še kaj o tem. Iz prejšnje. Ideja incelov oziroma, kot se oni imenuje, involuntary celibate, ne, to je posebna podskupina oziroma subkultura mladih moških, ki je nastala v bistvu kot support skupina za mlade moške, ki imajo težave s pridobivanjem, z navezovanjem stikov z ženskami. Je v bistvu to, meni se je lani zdela kot aktualna tema pred pač epidemijo koronavirusa, ne, ker je v bistvu na nek način predstavljala en takrat študiran sistem, obliko tako imenovanega informacijskega mehurčka oziroma subkulture, ki je razvila eno svojo lastne vrednote, mehanizme, ki so zelo inteligentni, ampak žal zelo, zelo, zelo tudi problematični in so v bistvu poveličevali nasilje, oziroma što še verjetno zdaj obstaja, no, in se da o tem dosti prebrati, tudi poveličevali to, v bistvu te v bistvu nasilna dejanja, strelskih pohodov in tako naprej v obliki maščevanja družbi. Ne. Pred nami pač ugrabila pozornost, popolnoma korona je bila to zelo pomembna tema ti ljudje v bistvu so zanimivi, ker so nekako, njihova prepričanja so zelo specifična, imajo že nekatere lastnosti, ki so vsekakor absolutno njim lastne in so zelo mizogine in v bistvu res ti ljudje potem lahko nekateri popolnoma grejo po tej poti informacijskega mehurčka in se potem tudi tako vedejo. Tako da je ena izmed takih vprašanj, no, tudi ki se jih trenutno preučuje na tem področju. Hvala lepa. Še eno vprašanje je, ali psihoza lahko mine sama od sebe? Torej, če govorimo o nevrobioloških psihozah, torej o teh, je odvisno od oblike psihoze. Tiste oblike psihoze, ki se pojavljajo recimo z psihotivnimi substancami, ki so tudi nevrobiološke, ne, ponavadi minejo same, lahko minejo same od sebe. Nekatere redke oblike psihoz, ki so samo povezane z kratkotrajnimi močnimi oblikami nekih čustvenih stan, prav tako, vendar večina teh, ki imajo ta nevrorazvojni pojav, v bistvu ta nevrorazvojni aspekt, ne, v bistvu je psihoza samo neke vrste vrh ledene gore. In se v bistvu pomeni samo preboj v bistvu simptomatike, ki jo opazijo potem ostali, a pa posameznik, ki potem upozori družbo. Ampak v bistvu v resnici celoten proces razvoja možganov se pa dogaja pod tem in te motnje seveda, ki so v bistvu posledica nevrorazvojne motnje, pomenijo, da se ponavadi te nevronske mreže pri ljudeh, ki doživijo psihozo zaradi tega, potem znova in znova brez pomoči zaganjajo v psihozo in ta psihoze potem morda se za en čas samo omejijo, vendar ponavadi to niso enkratni pojavi, ki bi izvenili sami od sebe. Hvala vam lepa za vse te odgovore in za krasno predavanje. Hvala za sodelovanje. Jaz bi se še poslovil na poseben način, če smem. Z aktivacijo vseh, ki nas spremljate, z aktivacijo mirror nevronskih mrež na najbolj preprost način, ki je tudi znanstveno dokazan. Aktivirali bomo te točke in s tem naredili bomo, to morda ne bo naslednjega predavatelja ne bo razveselilo, ampak naredili bomo pa tole. Zdaj gre po ljudeh. Lep primer.
Miro Nerono. Super. Hvala lepa. Nasvidenje, srečno. Nasvidenje, srečno tudi vam.